Ні Очита, ні Сина, ні Святого Духа. Амін. Добрий і усмілений Бог, благослови наш адвентний венець, да нас бо спрямляв у днях причакування і упання. Поживи об нем нашу віру і наше життя усміряй к доброму. Об зачатку тега богослужнега часа те просимо, здружи и оздрави все, кар е потрто и ранено. Свече тега адвентнега венца не разсветлюјео и огревајо не само нашу хишу, ампак туди наша срца. У наших срцих свети Твоја блага луч и из них прежене мраз, тмо и обуп. Пред светлово свеч naj se iz našega doma umakneta prepir in nemir. Zažarita pa naj Tvoja ljubezen in upanje. V teh adventnih dneh prosimo, bodi z nami v našem domu, da se bomo v njem počutili varne. Si sveč na adventnem vencu naj nas spominja na Tvojo navzočnost med nami. Naš pravi dom je samo tam, kjer je prostor tudi za skrivnost. Če si ti z nami, če si v nas, smo sposobni dojeti, da si neizmerna skrivnost. Naredi iz naše hiše dom, v katerem bomo radi prebivali. Blagoslovi naš adventni venec, in z njim vse, ki se bomo zbirali ob njem. Dobri in usmiljeni Bog, Oče, Sin in Sveti Duh. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Tako je bilo začetku, tako zdaj vse in preko najna. Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Hvala Jezus in Marija, spoštovani gledalci in gledalci. Lepo pozdravljam predstojnico sestro Judito in sestro Meto Bokovšik, naši domači oddaje pod koti. Pozdrav. Morda bi se vaja prosil sestri, če bi se naši gledalci nakratko predstavili. Jaz sem sestra Judita, že 26 let v Šolinka. Drugače sem trenutno odgovorna za skupnost pri Svetem Duhu in sodelujem pri programih V hiši kruha. Po svoji osnovni izobrazbi oziroma izobrazbi sem pa zgodovinar, tako da me zgodbe in zgodba odrešenja vedno priteguje. Lepo, pa vi sestra? Sem sestra Meta, tukaj živim že 9. leto. Največ pa skrbim za katehistino v naši škofiji, pa delam v hiši kruha. Morda bi vas vprašal, kako to, da ste se odločile za ravno za leto Šolinke? To je zdaj že tako daleč nazaj, ampak v času iskanja ene take življenjske usmeritve in poti je bila ena od opcij tudi Bogu posvečeno življenje.
bistvu po slučaju bi lahko rekla, ali pa po Božji previdnosti. Takrat, ko sem začutila Božji klic, prav isti dan, sem srečala tudi Uršulinke in so me nagovorile. In potem tudi po enem posvetovanju z domačim župnikom, ki mu je bilo veliko do tega, da pravilno usmerja mladino. Ja, Uršulinke pa učijo verouk in so vzgoji in tako, in jaz sem takrat bila tudi katehistinja v župniji. Rekel, to je v skladu s tem, kar si ti že do zdaj nekako živela in delala, boš lahko poglabljala in znotraj tega. Tako da me je takrat v tistem prvem iskanju to kar prepričalo. Kasneje sem še malo razmišljala o drugih redovih, ampak v končni fazi so me mimo župnika tudi nekako Uršulinke pritegnile s svojo duhovnostjo, pa s svojim poslanstvom. V skupnosti smo pa vedno v nastajanju, tako da to pa gradimo od dne do dne. Lepo, lepo, Bog kliče na različne načine. Bi se še kaj vi dodali, sestra Meta? Jaz sem se Uršulinke poznala že, ker so v naši župniji učile verouk in pevski zbor vodile, ampak ni me to takrat prepričalo, ne. Ampak bolj preko duhovnih vaj v Stržišču, kjer sem spoznala Vinka Kobala in njegov način dela, tam sem se bolj zbližala z Bogom in tam zaslišala klic. Potem sem iskala, katera duhovnost bi mi bolj ustrezala. Morda bi vas prosil, če bi nekako opisali vaš red v Uršulink, nakratko, koliko se pač da. Nastal je sredi 16. stoletja na pobudo oziroma ta žena Angela Merici, ki je že od svojega otroštva in mladosti nekako čutila se posebej pritegnjena in poklicana od Jezusa. Je potem na svoja, bi lahko rekli, zrela leta ustanovila družbo. In to je bilo leta 1535 v novembru, tako da smo pred kratkim praznovali dan ustanovitve družbe. Je pa bilo ta njeno iskanje in pot precej drzna v tistem času, ker ni obstajala ta možnost za posvetitev Bogu v svetu in Angela je takrat začela, najprej sama živela, potem pa tudi zbrala oziroma so se pridružile ženske, dekleta, ki so čutile podobno oziroma so se začela v tej smeri tudi poglabljati, da bi svoje Bogu posvečeno življenje živele sredi sveta, v družinah takrat, pa so se občasno dobile za molitev, pa za podelitev in živele sredi svojih družin, ampak posvečene Bogu. Če še kaj naprej od našega reda. To je dolga zgodovina, ker potem je, ker je bila ta način življenja predrzen za takrat, prezgoden, so ga potem ukinili in so morali se zapreti v samostane. In to je dejansko šele koncil, ne, drugi koncil spet, dal veljavo posvečenemu življenju v svetu. Seveda pa mi ne gremo več nazaj v prvotno strukturo. So pa določene Uršulinke po svetu še, ki živijo, Angelinke, ki živijo po prvotnem pravilu. Sedaj bodo se vredno naše manjše gledalke ali pa gledalci vprašali, kako pa lahko dekle stopi v vaš red? Ko začuti klic, se poveže s kakšno od Uršulink, potem jo tista običajno usmeri do provincialke, se z njo pogovori. Če gre za en pristen klic, potem se dogovorijo za čas vstopa, se začne eno obdobje tako večje povezanosti, mi rečemo temu kandidatura. Po enem določenem obdobju kandidature je en tak mečken bolj resen prehod z enim bogoslužjem, pa po enem razločevanju v postulat, se pravi eno čas večje, že sobivanja in večje udeleženosti našega življenja. Običajno takrat dekleta končajo kakšne, recimo, šolanja, zaključijo kakšno obveznost od zune, ki je, da se potem po določenem času postulata vključi v noviciat. Trenutno imamo noviciat v Rimu, zdaj že drugo leto, mednarodni, prej je bil pa tu pri nas, pri Svetem Duhu, kar daljše obdobje. In dveletni noviciat potem v tem času poglablja, preverja in poglablja poklicanost, poklic,
zgodovino reda, duhovnost, odnos z Jezusom, prednostno seveda, ker od tega je odvisno, a ostaneš ali ne. In po enem po dveh letih, če po duhovnih vajah in po razločevanju in po spoznanju, zaprosi za izpoved prvih zaobljub. In to je običajno tak malo bolj slovesen dogodek. Zaobljubi bo posvečeno življenje za obljube za 3 leta, kjer potem po 3 letih življenja po našem v naših konstitucijah in v naši skupnosti in poslanstvu pa lahko podaljša še za 2 leti in po 5 letih od prvih zaobljub običajno izpovemo večne zaobljube in potem je čas, ko se utemljuje več v vsakdanjem življenju, v posvečenem življenju in poslanstvu v Rešovnik. Veliko ljudi vas pozna po organizaciji duhovnih vaj. Ali nam lahko to predstavite, da to je hišo kruha? Ja, ta hiša kruha pod tem imenom deluje od leta 2009. Dom duhovnosti pa deluje že od leta 1991. Takrat so sestre zgradile, obnovile prvo hišo. Leta 1997 smo dogradile, popravile še drugo, starejšo. In leta 2009 smo odprli tudi to hišo, ki imenujemo ne samo Dom duhovnih vaj, to je samo en del, ampak Inštitut za celostno rast osebe, kjer so duhovne vaj en del našega poslanstva. Želimo tako, ljudje včasih potrebujejo različno pomoč in duhovne vaje niso zadosti. Ne? Eni potrebujejo pogovor, eni počitek, eni samo odmik, eni zakonsko, družinsko terapijo, otroške programe, različne stvari, ne? Celostno. Zato se trudimo, da bi lahko človeku pristopili k vsem njegovim razsežnostima, ne? Ne samo duhovno razsežnost, kakor je v ozkem pomenu lahko razumemo, samo odnos z Bogom in molitev. Ali se veliko ljudi odloči za duhovne vaje, ali tudi opažate, da se ljudje tega sodobnega časa skoraj ne znamo več pogovarjati? Oziroma se ne slišimo. Ja, programi, možnosti za duhovne vaje je kar veliko. To ne, to več teh domov duhovnih vaj ima to možnost. V naši hiši je precej terminov različnih vrst duhovnih vaj, teh ignacijanskih pa še drugih, ki so od 4, 5, 8 dnevne, tudi 30 dnevne. Ali pa druge oblike duhovnega poglabljanja v vikendih, ker ljudje tudi rečejo duhovne vaje, se odločajo. Zagotov pa je sedanji čas, mislim, da tudi malo gospodarska kriza, predvsem finančna stiska, se pozna po vseh domovih, da recimo se ljudje manj odločajo za kakšne programe, ne samo za duhovne vaje, tudi za druge programe. Včasih pa prav ta čas spodbudi nove iskalce in nove potrebe, da, tako da sam interes za duhovne vaje je nekako konstanten, je vedno bil in ne, Bog kliče in vabi in včasih nas stiske še bolj, odprejo za določene korake v življenju. Zdaj, na takih duhovnih vajah, ignacijanskih, ni v prvi vrsti, v prvem planu pogovor, je bolj poslušanje in zaznavanje teh vzgibov v sebi in potem pogovor pač s duhovnim spremljevalcem. So pa drugi programi, kjer pa se veliko pogovarjamo. Mislim, da če primerjam recimo, kako smo se pogovarjali pred 20 leti ali pa kako se mladi ali pa kakšni ljudje danes pogovarjajo, se veliko bolj odprto, veliko bolj tako, da odprejo tudi seveda odvisno od konteksta. Pa. Težave v pogovoru pa so, pa v sprejemanju drugega. Pač določeni programi so pa tudi terapevtski, kjer se to še bolj učimo. Tudi pogovarjanja, pa zaznavanja, sočutja s seboj, sočutja s drugim, ubesedanja stvari. Ali opažate, da se ljudje, ki so že te programe obiskovali, da se še vračajo? Ja, ne vsi, ampak nekateri so pa kar
naši stalni gosti ali pa pridejo tako v enem življenjskem obdobju in hodijo mogoče več let bolj pogosto, potem pa prenehajo ali pa pridejo samo še na osebni pogovor, k nekateri redno hodijo na duhovne vaje vsako leto. Tako da imamo en krog ljudi, ki se stalno to krog obrača, pa nekateri, ki prijo bolj poredko, pa nekateri, ki prijo samo enkrat, pa nikoli več, različno. A pa pridejo recimo en program, pa potem kakšen drug, ne se. Ja. Kaj bi bomo da priporočili staršem, če se bi njihov otrok želel odločiti, da služi Bogu? Naj mu ne delajo ovir. Kakšne so pa vaše izkušnje z mladimi? Čeprav ste predjavili, da se veliko bolj odprejo, verjetno pa tudi potrebujejo zgled starejših. To vedno vsi potrebujemo zglede in tudi bolj nagovarjajo. Drugač pa gotovo je čas, v katerem je današnja mladina, ponuja ogromno izzivov in zahtev tudi mladim ljudem in jih tudi bolj posrka, boče še najbolj tehnika pa mediji. Tako da je včasih ta osnovna komunikacija težja, ampak tisti, ki pa pridejo v skupine, pa so razmerno odprti. Tisto, kar je lahko danes za mnoge problem, tudi po družinah, je na vrste odtujenost, osebna odtujenost, če kljub tako množični povezanosti, recimo prek Facebooka ali pa prek raznih teh vrst možnih komunikacij, ampak v osebnem življenju pa opažamo tudi več šibkosti, tudi bolezni, tudi zasvojenosti, raznih problemov, ki jih imajo mladi. Zdaj, težko je reči, da jih je več, kot jih je bilo. Jaz mislim, da tudi več vemo danes, kot smo včasih vedeli, da se ni to govorilo o mnogovrstni problematiki, ki jo imajo mladi. Verjamem pa, da mladi so tudi kljub vsemu mladi in so dar in se načrtno tudi želimo gojiti pozitiven pogled in na mlade in na življenje kot tako. Kaj bi kot sestri priporočili mladim v boju zopet skušnjav svetnega sveta? Kaj ne rečem? Samo en svet imamo, a ne? Ni bolj pa manj posvetnega sveta. Je samo en svet in Bog je povsod. Lahko seveda je treba, da je mlade upozarjati, da ta svet ti morda nudi tudi kaj, kar je mu slabo naredilo, škodovalo. Ampak v jedru se mi zdi bolj pomembno, da jih okrepimo notranje, da smo z njimi, koliko imamo priložnosti in da verjamemo, da so dobri in da želijo dobro, da želijo v svojem življenju uspeti. A ne? Zato jaz, ne vem, jih ne preostrašim z nevarnostmi tega sveta, ker se mi zdi, da so čisto dost pametni in rabijo samo kdaj kakšen pogovor, pa kakšno usmeritev. Tako, ker imamo vsi to dobro naravnanost v sebi in prepoznavamo lahko slabo. Ne? Ja. Zdaj, kaj pa razumete pod posvetnost? Kaj je to mišljeno? To je pravzaprav, ta človek ne živi po Božji volji, ampak da živi v tem materialnem svetu. In veliko ljudi je pravzaprav živi, kot da Boga ni, čeprav je Bog posod. Ta pogled in pristop papeža Frančiška nam je dal zdaj vsem spodbudom, ko v bistvu je zelo in, zelo v tem svetu, zelo blizu ljudem, zelo ampak prinaša Boga, on kot pastir in kot človek ne obsoja tega sveta. Gotovo pa, da določene drže, ki jih težnje, ki jih imamo vsi v sebi, današnji svet nas mogoče lahko hitrejše zvavi. Ta trud, to odpiranje evangeliju in ena radikalnost v odnosu do sebe in do je dragocena, je pomembna in se mogoče najprej tudi v cerkvi sami, pa duhovniki, redovniki, redovnice smo prvi poklicani, da se ne pustimo kar
odtrgati od tega temeljnega odnosa, ki z Bogom, ki vključuje sočuten in odprt, usmiljen pogled do vsega stvarstva. Ne v naših sodobnem, zdaj pred kratkim smo imeli vrhovnika Pitali, me je ta klic Katilja zelo nagovoril. Pravi, da kot skupnosti vera v poslanstvu se odprimo z novim srcem in duhom, ki sta dar Boga. In da z angeljevim pogumom si drznemo biti sprememba, ki jo želimo videti v svetu. Predvsem ta zadnji stavek pa, evangelij nas priganja, da s sočutjem in solidarnostjo odpremo svoje srca v pitju zemlje in njenih prebivalcev. Tako ne z obsodbo, ne, odpremo srca v pitju in krikom, ki so vse posod, pa tudi mi sami smo en tak krik in upitje k Bogu. Nudite kar precej programov. Kateri od tih programov pa so za ljudi najbolj zanimivi oziroma ki jih najbolj potrebujejo, za kateri se najbolj odločajo? Je težko? To pa težko rečem, kjer bi bili bolj... Troško, če programi, kateri vrste so. Ja, zdaj, programi za otroki so navadno dobro obiskani, kakšne delavnice, potem predvsej se jih obračajo zakonskih skupin, da tukaj mi za njih naredimo program, ali oni samo prostor pri nas dobijo. Programi za ženske so tudi vedno dobro obiskani, sobote v mesecih skupine. Potem so tukaj še duhovne vaje v tišini, različne vrste, tako da tiste zaenkrat ja, še relativno dobro obiskani. Medčloveški odnosi so zelo pomembni. Kaj bi se dalo narediti, da bi še bili morda še boljši, čeprav vsak ne lahko naredi kakšno kapljico? Kaj bi svetovali gledalcem? Da se jih vedno znova učimo, a ne kultivirati sebe in odnose je ena taka trajna življenjska naloga, mogoče v sodobnem času malo več podarka tudi na razvoju čustvene inteligence oziroma sploh na večji pozornosti na čustvih, na telesu, ki je temeljno pač tudi v odnosih. In če si bolj v stiku s seboj, se mi zdi, da je toliko več šans, da boš v bolj kvalitetnem odnosu uspel tudi v odnosih. Tukaj je življenjsko delo, ni nihče, se mi zdi, strokovnjak. Običajno pa tam, ki lahko mnogim pomagamo sami zase, smo težko si dajemo pomoč, ampak tako je ena povabilo k temu, da se ne bi naveličali, ker je veliko več možnosti, da se zatečeš kam drugam ali pa se omakneš kot jih, ali pa tudi drugačna podlaga je, jih pred kratkem smo imeli srečanje starejših tukaj v četrkovih čajankah in je rekla ena gospa, ko smo govorili o zaupanju, je rekla, mi smo tako vzgojeni, da vse je treba zdržati. Karkoli bo v življenju prišlo, je treba zdržati. Danes nismo tako vzgojeni, pa tudi ne verjamem, da bi bilo to čisto prav. Ni treba vse zdržati v tem smislu, a ne, da moraš potrpeti za vsako ceno. Ampak gotovo pa je danes lažje pobegniti nekam stran, se zateč v delo, to je itak vedno bilo, v medije, v razne variante, ki lahko človeka na hitro zadovolijo. Čeprav pa verjamem sama, da eno temeljno zadovoljstvo ali pa ena izpolnjenost se rojeva v enih zvestih, odprtih odnosih, ki ne izključujejo konfliktov, ampak kjer se učimo tudi konflikte nekako zdravo odreagirati v njih, se iz njih učiti. To je, ne vem, v družinah je, v mnogih družinah zelo težko prav glede komunikacije. Je pa tudi več možnosti, kdo želi, se tudi lahko posluži in terapije in dela na sebi za osebnostno in duhovno rast, večji podarek je na tem. Če bo vsak, če nekaj na sebi naredi, gotovo naredi tudi za druge. Nekaj za druge, pa za boljšo komunikacijo. Tudi, če ni to na kratki rok, je to mogoče bolj na dolgi rok. Je pa to ena pot, bolj kot druge spreminja, da pa učiti nekaj je eno odprtost in zavzetost za osebnostno in duhovno rast, za pristen odnos z Bogom.
je to podlaga vsake dobre komunikacije. Mi smo v hršanski vdaje, da jo moram vprašati kot sestri, kaj vam pomeni molitev sveta maša? To ne bi. Ja, pripadam Jezusu in tam, kjer je On, se počutim doma. Oziroma, po eni strani doma, po drugi strani pa to vedno znova tudi izvir moči in izziv, ki me pošilja nazaj v ta svet, sredi katerega smo. Trenutno mi veliko pomeni prav sveta maša, zato ker me ta Jezusova beseda, molitev v 17. poglavju pri Janezu, ko Jezus moli, da bi bili eno, kakor sta oče in on eno, da bi bili tudi mi, v njima eno. Pa se mi zdi, da je maša in molitev tako ena uresničitev tega, ni pa edina, no? Ni edina. Še mi, sestra, bi kaj dopolnil? Meni je molitev nekaj zelo dragocenega, da lahko živim odnos z Bogom in da tudi v molitev vključujem ljudi, vse ljudi, pa tudi tiste, ki me posebej prosijo za molitev. Prav tako sveta maša, se mi zdi, da morda zdaj za en kanček več razumem in dojemam, kaj pomeni Kristusova daritev in da lahko svoje življenje pridružujem njegovemu življenju in vključujemo to vse ljudi. A ne? Mi zdi to, ali, to naše lepo poslanstvo. A ne? Pomagamo ljudem, se pogovarjamo z njimi, ampak in lahko še tudi za njih molimo. To je, se mi zdi, ena taka celota. A ne? Ni dovolj včasih za ljudi samo moliti, ni jim dovolj samo pomagati, če pa je oboje. Je pa ena, se zgodijo lahko zelo milostne stvari, na katere meniti vplivati ne moramo. Tako. Morda bi vas zdaj vprašal, na kakšen način pa lahko naši gledalci vam pomagajo pri vzdrževanju vaših programov, kajti verjetno si stroški se ne daje pomagati. Vsak pomaga, kdor se programov deleži, na nek način sedi najbolj pomaga. Drugač, hiša je odprta in tudi dragoceni vsak dar, vsak doprinos, vsako delo, sodelovanje, spodbude, tudi materialni darovi. Smo res hvaležne za mnoge vrste dobrotnikov in darov, ki jih tudi dobimo, od materialnih do pomoči. Seveda je pa, mislim, da je prav udeležba ene vrste dar, ki ga nekdo da sebi, pa s tem hkrati da tudi eni taki hiši, ki ima smisel, če je odprta ljudem. Po čist konkretne stvari imamo tudi svoj transakcijski račun, kamor lahko nakažejo svoj dar ali pa namenijo del dohodnine. Tako. Imamo pa tudi dva sklada v celotnem zavodu. Sklad Izak za otroke v vrtcu in sklad Sara za študentke, ki ne morejo plačevati najemnine za mesec. Kako se pa lahko ljudje pri vas prijavljajo v hišo kruha? Kako pridejo do vas? Koliko lahko sprejmete? Zato je najprej preprosto je prijava po spletu. Na spletni strani so vsak program ima svojo prijavnico in tam se upišeš, seveda je tudi telefon, lahko telefonsko. Kaj ste še vprašali? Kako priti do vas? Koliko ljudi sprejme? Aha, ja, naša hiša je maksimalno nekaj 70 ljudi, je ležišče, ne. Tako da to 75 več pa nimamo. Ja. Kaj bi pa na koncu povedali oziroma položili na srce našim gledalcem, da je pot poti? Kakšen misel na svetu? Meni najprej to prihaja na misel, da je zdaj advent in da je to en nov začetek in povabilo k oživitvi tega pričakovanja, srečanja, sprejetja odrešenika osebno in tudi kot skupnost, ja, kot narod, kot zemljani. In da bi živeli v skladu s tem, k čemor nas tudi evangelij povabi in vsakokrat znova nas povabi. Si želim, da bi vsak od nas v polnosti zaživel ta odnos z Jezusom in pa tudi v
delitvi oziroma sožitju, delitvi dobrin vseh vrst z brati in sestrami v enem živem občestvu. Tako, da bi jim želim, no, da v teh časih, ki se zdi, da je včasih velik brezupa, pa pesimizma in strahu, da bi oživljali vero v to, da Bog je ta svet že rešil in ga je in njegov in da ima z nami načrte, ne glede to, kar se dogaja v svetu in v nas in okoli nas, da je potrebno ja, dvigniti svoje glave, ker on prihaja, no, to, da ni prostora za, ni potrebe po pesimizmu in obupavanju. Jaz se vam meseca zapomljujem za pogovor. Življenje vam želim in tudi vsem ostalim sestram, milo Božjega blagoslova, vse dobro in pokloni za pogovor. Hvala. Vas, prijatelji, pa se bomo poslovili s tisto za tisto misijo. Ljubezen je sad vzel za vsak letni čas in ga je le potrebno vzeti za mize. V naslednji oddaji bomo v Nadškofiji Maribor. Poslovili se bomo pa s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija do naslednjega snidanja v vaši domači oddaji Pot poti. Srcu žalostnemu recite zvon.